Za koordinacijo akcije Očistimo vsi sem se odločila, da sem prelansko leto sodelovala malo s gospo Mihelo in se mi je to zdelo zanimivo. Čeprav je bilo prelansko leto kar zelo hudo, ker je bilo vse to na novo, letos je bila pa stvar bolj utečena. Je pa res, da sem jaz osebno to malo drugače jemala kot drugi verjetno, oziroma kot neke moje kolegice tudi podobno. Nisem z euforijo delala stvari, ampak sem se odločila, da grem v sodelovanje z občino, ker je vendar tukaj predlansko leto se že pokazalo, da so komunalna podjetja veliko naknadno zaračunavala, ljudje so potem tudi vozili svojo robo na ta smetišča, ljudje so tudi, tisti, ki so bili prostovoljci, so kar euforično šli v akcijo in ni bilo dosti robe pripravljene, ne vlečk, ne zaščitnih sredstev, čeprav je bilo to leto tudi težava, ampak malo sem okoli teh organizatorjev bila jaz osebno kar skeptična, čeprav vem, da še kdo drug tudi, zato ker je vse skupaj na koncu postalo en posel. Medijsko je res, da bilo pokrito, ampak zraven so pa seveda pritaknili se spet potem pač firme ali kdorkoli bi lahko rekel, da so se vrečke kupovale, rokovice, zaščitne sredstva, mikice, tiskali in vse te stvari in mene osebno to zelo moti. Potem je tudi kar motilo to, da smo skozi poudarjali očistimo, noben pa ne govori o preventivi, ki je nujno potrebna že zato, da inšpekcija deluje na terenu in že zato, da v šolah, v vrtcih, v službah, v trgovinah, kjerkoli ljudje pred svojimi lokali poberajo smet, poberajo oči, ker tega se ne dela. Če greš zdaj skoš Šentjur, boš našel pred lokali smeti, ki jih tisti, ki so tam zaposleni, ne poberejo. In te stvari so meni zelo moteče. Divje odlagališča imamo pa od predlanskega leta že dokaj popisana, evidentirana in se, kolikor vem, kar nekako organizirajo kakšna društva, da to spravijo ali pa s krajevnimi skupnostmi. Predvsem so tu tudi krajevne skupnosti bile tudi na udaru in prostovoljci, ki so bili, so se mogli povezati s tajniki s krajevnimi skupnostmi. Na tak sistem smo šli, občina se je za odvoze dogovorila in to je pač, lahko bi rekli, da ni bilo problemov. Tiste skupine, ki so se večje prijavile, smo v dogovoru s tajniki tudi organizirali, da so se pač določili, kje bojo kaj delale. V samem Šentjurju je bila ena firma zelo, Soc Eko firma, ker je cel kolektiv šel čistiti in tudi lovci, lovsko društvo Šentjur, k njim so tudi pristopili mladi iz ŠKMŠ-ja, ki so divje odlagališča pospravljali v bližini teh, na severnem delu Šentjura, v bližini teh gozdov. Zdaj sodelovalo veliko ljudi, na petek so sodelovale šole, vrtci, po krajevnih skupnostih, po vaških skupnostih je v soboto tudi dosti ljudi sodelovali, tam nekako imamo podatke, da tam med 800 in 900 ljudi v Šentjurju čistilo. Točnega podatka še vedno zbiramo, koliko se je tonaže in kilaže odpeljalo. Pa v vaških skupnostih in na periferiji so bile to tudi neki družabni dogodki, so se ljudje zbirali, so si malco privočili, to je bilo pač en način druženja. Medtem, ko pogrešam v samem centru, so pa samo študentje bili zelo aktivni na soboto, drugega pa nič ni bilo in že, ko sem se v soboto po nekih delih Šentjurja samega vozila ali pa po ulicah, so bile tam smeti in recimo pred bloki tam ob cesti niti te skupnosti v blokih se niso organizirale, pač še vedno nam je briga, kaj je na sosedovem bragu, glavno, da je moj prag čist, pa če mi je pa vrečka dol padla, se pač ne bom propognil. Te stvari so kar zelo moteče in dokler ne bo vse splošno se govorilo o preventivi, tak dolg se meni osebno zdi kar škoda energije v ta očistimo in očistimo s tem, da se je že prav poznalo, da je kar nekaj časa, ko se je govorilo o očistimo, se ljudje določeni kar dost svinjali tudi našo okolico in za nalaščkan kaj zmetali. Me pa tudi potem moti, da dosti ljudi je vprašalo, a bo sendvič, a bo malca, a bo mikica.
Prav tako tudi pri organizatorjih imajo zdaj skupno žur, bi lahko rekli. Ne. Zakaj vendar? Sej čistimo, kar svinjamo. Ne. In zakaj moramo biti za to nagrajeni, to se meni osebno niti vzgojno ne zdi.